Tako kot spodega vedno, tako je. Ja, zdaj ga spucaš. Ni ravno zdrav. Kad sem gledal, mater, kak je duo spucaš, ne znam. Kad se uzem, bi tako bi vlagi, bi rekel, ali kak je zranje. Krila, si že dol kako kamera gor na krila? Kaj? Če si že dol kako? Ne. Thank you.
sem zapel, oj.